Namen današnje konference seveda je v bistvu predstaviti neke temeljne predpostavke za uspešnost poslovanja na evropskem trgu. Hkrati pa seveda želimo in upamo, da bodo udeleženci današnje konference odnesli tudi čim več informacij, kako učinkovito izterjati svoje terjatve od tujih poslovnih partnerjev, predvsem s poudarkom na Nemčiji, Avstriji in pa Italiji. Z nami so tudi seveda ugledni gostje z teh področji, dr. Marija Škof, dr. Rado Racej iz Italije in pa gospod Tomas Gurke, odvetnik iz Magdeburga, ki nam bodo seveda nakratko predstavili njihove poglede in pa poslovno okolje teh treh držav. Seveda poleg ostalih uglednih gostov je danes z nami tudi vodja predstavništva Evropske komisije v Sloveniji. Seveda pa upamo, da bodo udeleženci zadovoljni in pa da bodo čim več seveda od današnje konference odnesli. Zelo smo veseli, da lahko prisostvujemo na tej konferenci Gospodarske zbornice Slovenije. Mislimo namreč, da sicer notranji trg Evropske unije je vzpostavljen, letos praznujemo 20-letnico, ampak ponuja pa še veliko neizkoriščenih možnosti, zlasti pri državah, ki so usmerjene storitveno, tako kot Slovenija. Je pomembno, da se mala ali srednja podjetja, pa tudi drugi odločajo za poslovanje s podjetji izven matične države, to se pravi z drugimi državami Evropske unije, in ta konferenca se mi zdi, da je tista, ki bo odvrgla marsikateri predsodek, morda celo o tveganju, ali pa pojasnila, kaj storiti, kadar pač nastopijo določeni spori. V Evropi je več kot, v Evropi več kot 1400 izterjevalnih agencij. Plačilna nedisciplina je problem povsod, na severu Evrope manj kot na jugu, ampak dejstvo je, da z izterjevalnimi agencijami zadeva gre hitrejše, cenejše, kot če gremo na sodnijo. Torej v okviru današnjega posveta o razreševanju sporov čez mejo, torej v okviru Evropske unije, bom predstavil tudi nekatere poglede na reševanje sporov izven teh institucionalnih načinov, torej mimo arbitraže ali pa sodišča, ki sta najbolj običajna načina razreševanja sporov. Zlasti bom predstavil mediacijo, ki je po krivici spregledan način razreševanja sporov. Pri mediaciji je najbolj pomembno to, da so pravna pravila, kako zadevo razrešiti, drugotnega pomena in stranke bolj kot na čemarkoli drugem gradijo na svojem odnosu. In zato bi izpostavil, da je ena zelo modra misel, ki jo je izrekel predsednik uprave ene multinacionalne družbe, da mediacija je možnost, ko konflikt namesto poslovne grožnje spremeniš v poslovno priložnost. Gre za to, da z mediacijo ljudje lahko nadgradijo konflikt v bodoče sodelovanje, ki prinese bistveno več od vsake odločitve v arbitraži ali pa v sodnem postopku. Torej, v Italiji je glavna karakteristika vis-a-vis drugih držav, da je večji del tudi praktičnega dela pri civilnih sodnih postopkih v bistvu na ramenih na strani samih strank. To pomeni, da je po eni strani diskrecijska pravica in delo sodnikov bolj omejena, po drugi strani je pa pomeni to predvsem za odvetnike bistveno več dela. Kar je z razliko od Slovenije, recimo Avstrije ali pa Nemčije, kjer je večji del tudi praktičnega dela opravljeno strani sodišča oziroma javnih organov, je potrebno v Italiji v bistvu strani odvetnikov dosti več dela, dosti več časa in dosti več energije. Glede samih postopkov je pa v bistvu lahko jih delimo, ko se govori recimo o izterjavah na dva večja sklopa. Prve so izterjave tiste, ki so dokumentirane, recimo na podlagi faktur, carinskih deklaracij oziroma CMR-ov in tako naprej, kjer se v glavnem uporablja en hitri postopek, na podlagi katerega sodnik naroči dolžniku, da pač določen znesek plača. Ima možnost pritožbe v 40 dneh, vendar če pritožba ni dokumentirana oziroma
nima baze, nima fundamentov v dokumentaciji, v dokumentih, lahko že na prvi obravnavi izreče za začasno izvršljivega. To je tudi ena druga karakteristika italijanskega prava, da je precej ločen element izvršljivosti od pravnomočnosti. Itak so sodbe prvostopenjske vse izvršljive, lahko se pa recimo za to vrstne krajše postopke, kot so plačilni naloge in tako naprej, pridobi začasno izvršljivost. To pomeni, da recimo v roku 5-6 mesecev ima upnik že izvršili naslov v rokah, lahko gre v izvršbo, sodba oziroma pravdni postopek pa poteka normalno naprej.